najboljši za me. Radio Krka. Na nocojšnji mestni modni reviji se je prva predstavila študentka, ki je pravzaprav prišla preko natečaja med najboljše tri kreatorke v Novem mestu, upam, da lahko tako rečem. To je bila Ana Štucin. Na kakšen način in s kakšnimi predlogi vas je navdušila Ana? Moram popraviti, ona je v bistvu drugač Kranjčanka, se je pa vseeno prijavila, očitno spremlja tudi novomeško modo in Novo mesto, kaj se tukaj dogaja. Nekako je žirijo prepričala z nekimi posebnim načinom, pristopom do oblikovanja. Ona je vzela poročne obleke kot neka svečana priložnost in jih nekako postavila v vsakdanje življenje. Torej, te obleke nekako postavila na žensko, katera lahko z njimi gre vsak dan v mesto ali pa ne vem, poleti se sprehaja zvečer ob plaži in se še zmeraj počuti nekaj posebnega. Anja Medle, čestitke za predstavitev kolekcije na današnjem mestni modni reviji. S kolekcijo ste navdušili. Odkot ideje? Najprej iskrena hvala, res vedno znova sem vesela takih lepih komplimentov in komentarjev. Pa v resnici ne vem še sama čisto točno. V bistvu oblikovanje kolekcije je kreativen proces in od začetka imaš neko idejo, kako si želiš, da zgleda, ampak v resnici na koncu presenetiš sam sebe z rezultatom in sem gledaš in si rečeš, wow, a to je nastalo, ne? Mene zelo v veliki večini inspirirajo moški kostimi, moški rekajci, moške hlače. Se mi zdi, da je ta moški vpliv kar čutiti v kolekciji. Ne vem, jaz ga opazim za gledalce, ne vem, ampak na tem delam, da je samozavestna ženska, da se vsak lahko v oblačilo dobro počutne, glede na to, kaj je. Ob opazovanju publike sem dejansko opazila navdušenje na obrazih žensk, ki ljubijo posebno modo. Vaša kolekcija je posebna. Hvala lepa. Ja, v bistvu, ne vem, jaz se trudim, da je malo drugač, da so stvari za vsak dan, ker tudi sama rada sem tako malo drugače oblečena in vem, da vsak dan, ko nosiš stvari, mora biti praktične, ne? In zaradi tega je to v bistvu eno z drugim. Da je za vsak dan, ampak hkrati, da je tist faktor X, ki ljudem da nekaj več, da si oblečejo, da so pripravljeni na nek način izstopati, ampak še zmer so pa grejo lahko povsod. Nastaja že kaj novega? Kaj lahko pričakujemo modne navdušenke? Upam, da ne. Imam v planu neke stvari. Točno se še ne ve, to je tak vse počasi. Ampak mislim, da bo kaj zavideti. Hmalo. Upam. Pustimo se presenetiti. Anja, še enkrat čestitke in hvala lepa za res izvrstno kolekcijo. Najlepša hvala, res iskreno. Petra Vlaga, predstavili ste torbice na današnji mestni modni reviji v Novem mestu, tu v galeriji Dolenjskega muzeja. Vsaka vaša torbica ima svojo zgodbo. Kakšne barve ste tokrat postavili v spredje, kakšne oblike, predvsem pa kakšne materiale ste izbirali za današnjo kolekcijo? Materiali, torbice so vse usnjene, predvsem so materiali iz Italije, usnje zelo kvalitetno, tukaj pri nas se pač ne da dobiti, no. Tako da gledam pa na to, da so predvsem dizajni drugačni, ne ravno klasični, vendar še vedno, da so torbice uporabne in praktične. Barve sem zbirala zdaj nekoliko svetlejše, tudi bele, nekatere pastelne, modra je zelo modna zdaj in tudi vse ostale barve.
Povejte mi, oblike so predvsem, gre za trše torbice. Torej teh mehkih torbic preprosto ne videvamo med vašimi nosilnimi znamkami. Ja, moram reči, da ena pa je bila mehka, tako da ne bom ravno rekla, da jih ne bo, verjamem, da tudi v bodoče bodo. So pa res mogoče trše oblike ravno zaradi tega, da torbica drži neko obliko, neko linijo, zato so trše. So pa še vedno uporabne. V čem je posebnost vaših torbic? V obliki, v dizajnu, niso recimo klasična škatla, ampak je morda tudi kvadrat, ki se nosi po strani, na katere torbice, ki so te okroglo, ki so okroglo oblikovane, sem jih poimenovala Abbrella, se zelo zelo so priljubljene, ker so tudi zelo nosljive in praktične. Ogromno stvari gre v njo. Predvsem pa so vaše torbice prepoznavne, posebne in pravijo, da tista ženska, ko enkrat nosi vašo torbico, jo zaznamuje na poseben način. Hvala lepa in seveda čestitke za predstavitev na Mestni modni reviji. Najlepša hvala tudi vam. Ana Jelinič, organizatorka Mestne modne revije vsakoletne, čudovit dogodek, izvrstne kolekcije, odlična predstavitev, tudi vaša kolekcija nekaj posebnega. Odkot črpate ideje, predvsem pa, kateri so tisti nosilni materiali, ki so v tokratni kolekciji zaznamovali vaša oblačila? Predvsem jemljam iz vsakodnevnega, iz mojih občutkov, doživljanjih, trenutnih ponavadi, se pa poskušam nekako nagibati naravnim materialom, letos je bilo tega ogromno, tudi neko prostornost, neko pokazati to ženstvenost, mladostnost, čustvenost in romantičnost. Slišati je bilo veliko o cvetju. To cvetje je bilo danes na vaših oblačilih predstavljeno na poseben način. Ja, poskušala, v bistvu sem se igrala, kako to cvetje oziroma pomlad nekako postaviti na nek drugačen način, ne samo kot aplikacijo, ampak da to postane del oblačila, se zlije to cvetje z oblačilom, tako da tukaj sem se zelo igrala z kroji, samo obliko in tako. Za vašo kolekcijo, tako kot pravite, je značilna prosojnost, svoboda, posebne oblike cvetja oziroma igranje s tkaninami. Povejte mi, je to tisto, kar vas bo zaznamovalo morda tudi v jeseni, v zimi, ki prihaja? Morda, vedno je neka obdobje, v katerem živiš in tako nekako tudi se prenese potem na vsako od kolekcij. In mislim, da se potem tudi občutne. Zdaj je bilo taka, se mi zdi živahna, mogoče sem tudi jaz to obdobje, vsi pričakovanju pomladi. Kaj bo prinesla jesen, ne vem. Bo pa sigurno en delček tega pomladnega šlo sigurno v jesenno. Hvala lepa in še enkrat iskrene čestitke. Hvala. Ana, ko sva ravno tukaj morda nekaj besed, že razmišljate o prihodnji mestni modni reviji, zdaj se je že kar dobro prijela, danes je bila dvorana lepo obiskana, polna. Imate že ideje, novosti, razmišljate že o tem, kako bo prihodnje leto? Vsakič znova se trudimo, da nekako rastemo in se nekako razvijamo. Ta trenutek žal še ne, ne razmišljamo naslednji, bo pa sigurno, no. Tako. Smo že v pričakovanju in srečno. Hvala. Ki so se prav tako prijavili na tečaj, predstavi se na Mestni modni reviji.